Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni. Preverimo, o čem poročamo nocoj. Prihodnji teden bodo začeli rušiti star Polulski most. S slovensko-hrvaškim partnerstvom do večje poplavne varnosti. Cinkarna Celje v nepredvidljivem okolju lani poslovala stabilno. Košarkarice Ilirije v Celju dobile tretjo finalno tekmo in serijo vrnile v prestolnico. Potem, ko so se zaključila dela na 4 od 5 projektov za večjo poplavno varnost v mestni občini Celje, ki jih izvaja Direkcija Republike Slovenije za vode, se dela nadaljujejo le še na Polulah, kjer gradijo nov most čez Savinjo. V naslednjem tednu naj bi tam začeli z rušenjem starega mostu, s čimer bo promet na tem območju še nekoliko bolj oviran kot doslej. Dela pri izgradnji mostu na Polulah, ki se prekrivajo še z drugim projektom, saj občina skupaj z Direkcijo za infrastrukturo tu gradi novo krožišče, ki se bo navezovalo na Polulski most, se vendarle bližajo koncu. Tega se bodo zagotovo najbolj razveselili vozniki, pa tudi pešci in kolesarji, saj na tem odseku v času del pogosto prihaja do zastojev. Pod tako gostim prometom je gradbišče voditi zahtevno. Skozi celo zimo so izvajalci delali in upam, da bodo v naslednjih mesecih to delo tudi uspešno dokončali. Rok za izvedbo protipoplavnih ukrepov je konec junija in verjamem, da bosta oba glavna investitorja, tako Direkcija za vode kot Direkcija za infrastrukturo s svojima izvajalcema v rokih dela dokončala. Občina pri teh investicijah pristopa z gradnjo določene komunalne infrastrukture, predvsem pa infrastrukture za pešce in kolesarje ob krožišču na Polulah. Najverjetneje že naslednji teden, predvidoma 21. aprila, se bo na tem območju prometni režim še nekoliko spremenil. Začela se bo namreč rušitev starega mostu, ki je bil do zdaj še vedno prevozen. Je trenutno vidno začeto delo na ukrepih na samem vodotoku, na razširitvi struge, sonaravnih ukrepih. V prihodnjih tednih pa se bo začela tudi že rušitev starega mostu, h kateri je potrebno pristopiti zaradi izgradnje samih protipoplavnih ukrepih nekje do konca aprila. Hkrati pa seveda vzporedno poteka tudi gradnja rekonstrukcije državne ceste od Celja do Laškega z novim krožiščem, ki v resnici povzroča tudi največ prometnih preglavic. Naložbo v izgradnjo novega mostu in protipoplavne ukrepe financirajo iz načrta za okrevanje in odpornost. Prav zaključna faza pa naj bi bila tudi ena najzahtevnejših. Nekako sočasno bodo ta dela morala potekati in sicer zaradi same zasnove projekta, kjer ne gre samo za gradnjo mostu, ampak predvsem tudi za vodno-gospodarske ureditve, širitev same struge Savinje, bodo določena dela, ki morajo skupno biti zaključena junija, morala se začeti pred otvoritvijo novega mostu, ki se mora navezati tudi na državno cesto. Seveda smo z občine poslali kar nekaj apelov, da je ta termin čim kasneje, seveda pa moramo tudi razumeti samo naravo gradnje, da na lokaciji, kjer most stoji, ta moment ni mogoče izvajati drugih del, tako da verjetno bo nekaj tednov takih, ko bo most moral biti odstranjen, da se lahko sama širitev struge opravi. Kdor je v zadnjih dneh bil na terenu in videl, kako dela potekajo nekoliko južneje od lokacije nove mostu, vidi, da gre za precejšnje posege v samo strugo, za bistveno širši profil, določene zemeljske ureditve tudi nasipov proti Polulam in da teh del enostavno na lokaciji, kjer so trenutno temelji mostu, ni mogoče izvajati. V času zapore novega mostu in ceste Celje-Zagrad odcep z Vodno bo promet preusmerjen na druge ceste, med drugim tudi preko novega mostu pri zgodovinskem arhivu, ki so ga odprli marca. Žalska razvojna agencija Savinja je vodilna partnerica v čezmejnem projektu Interreg Odporni, s katerim želi 8 projektnih partnerjev okrepiti sposobnost obvladovanja poplav. V projektu sodelujejo 4 partnerji iz Slovenije in 4 iz Hrvaške.
Partnerji v projektu so z delom začeli meseca marca, trajal pa bo do konca avgusta 2028. Vrednost projekta je nekaj več kot 1,2 milijona evrov, v njem pa na slovenski strani poleg Razvojne agencije Savinja sodelujejo občina Žalec, občina Ljutomer in Prleška razvojna agencija. Torej, naslavljamo projekt, ki se dotika izzivov poplavne varnosti oziroma ozaveščanja o tem, kako se s temi izzivi spoprijeti. Poplave so še vedno ena izmed osrednjih tem v Spodnji Savinjski dolini. Izkušnje so nam pokazale, da še moramo marsikaj postoriti, da bomo lahko to sploh nekako usmerjali, obvladovati ne moremo narave, vendar da bomo lahko vse usmerjali ljudi, da se bodo primerno odzivali na ta način in da jih pomirimo, takrat, ko je to najbolj potrebno. Partnerji bodo projekt uporabili na različne načine. Tu bomo rekli, da imajo nekateri partnerji, so bolj usmerjeni v investicijski del projekta, to je predvsem nabava opreme za varnost, za civilno zaščito in podobne stvari. Nekateri pa smo bolj usmerjeni v samo ozaveščanje in pomoč prebivalstvu, se pravi, kako jih pripravimo, da se bojo pravilno odzivali. To je pa tisti mehek del, ki bomo dejansko tudi pripravili, in pa nekaj, bom rekel, tudi inovativnih pristopov, kateri je bil ocenjen kot dober, kjer bomo z nekim digitalnim virtualno resničnostjo prikazali možnost ali pa simulacijo tega, kar se nam lahko zgodi, da bomo lahko v virtualnem svetu tudi te skupine lahko se preizkusile ali pravilno reagirajo in kako bi bilo morda bolje. Pri projektu sodeluje tudi občina Žalec. Za nas je to neke vrste kontinuiran odziv na poplave, ki sem jih že prej omenila iz leta 2023. Močno so nas prizadele, nas kot občino in naše prebivalce, in tukaj smo nekako začutili, da je potrebno na tej varnosti delati več. Vedno se nam je zdela samoumevna, ampak narava nam pokaže, da ni to samoumevno, in zato smo pričeli najprej z enim manjšim projektom, lasovim projektom, pripravljeni na vse. Tam se je izkazalo na naših številnih dogodkih, delavnicah, kako ljudi zanima, kako se odzvati na različne, bom rekla, nepredvidene dogodke. Govorili smo o poplavah, o potresih, o plazovih, o požarih, predavali so strokovnjaki iz civilne zaščite, gasilci in tako naprej, o prehranski varnosti, o nahrbtniku preživetja, in ljudje so nam postavljali 1001 vprašanja, so se nam odpirala, in to nam je dalo misliti, da enostavno je potrebno na tem konstantno delati. In ta projekt, katerega smo se potem tudi pridružili v tej prijavi, je nekako za nas logično nadaljevanje tega dela. Namreč zadali smo si, da res želimo naše prebivalce opolnomočiti, koliko je to pač možno. Eden glavnih poudarkov bo tako izobraževanje ljudi. V trenutku, ko se zgodi poplava, je težko racionalno odreagirati, ker je izredno stanje. In mi pravzaprav z projektom dvigujemo informiranost, osveščenost in pa seveda tudi z opremo pomagamo ljudem, da bodo tisti prvi hip lažje in z manj tveganja prešli nevarnost. Projekt bo trajal 30 mesecev do konca meseca avgusta 2028. Cinkarna Celje je v letu 2025 ustvarila skoraj 199 milijonov evrov prihodkov, čisti dobiček pa je znašal 19 milijonov evrov in pol. Cinkarnin ključni trg ostaja Evropska unija, kjer je bila lani prodaja višja za 1% v primerjavi z letom 2024. Po oceni vodstva družbe stabilni in dobičkonosni rezultati v lanskem letu dokazujejo odpornost podjetja v nepredvidljivem tržnem okolju. Razmere na trgu ostajajo zaostrene, zaznamujejo jih pritiski na marže in okrepljeno konkurenco. Na trg surovin, energentov in transporta še dodatno vplivajo geopolitične razmere na trgu, še dodajajo v upravi podjetja. Ta nadzornemu svetu predlaga izplačilo dividende v višini 1,8 evra na delnico, kar skupno znese 14 milijonov evrov, ter razporeditev 5,5 milijona evrov dobička v druge rezerve iz dobička.
Dodajmo še, da je Cinkarna Celje lani v naložbe vložila kar 19 milijonov evrov in pol ter nadaljevala z nadgradnjo poročanja na področju trajnosti. Zavod Celeja Celje je ob celjskem občinskem prazniku že 3. leto zapored pripravil celodnevno dogajanje Pridi na zvezdo. Na njem je nastopilo več kot 130 lokalnih umetnikov in ustvarjalcev, njihove nastope pa si je ogledalo več kot 2000 obiskovalcev. Praznovanje letošnjega praznika Mestne občine Celje je tudi letos potrdilo, da gre za praznik vseh generacij in celotne lokalne skupnosti. Celodnevno brezplačno dogajanje, ki smo ga pripravili na zvezdi v središču starega mestnega jedra, je združilo raznolike nastopajoče, vsebine in obiskovalce in nagovorilo široko javnost ter ustvarilo živahno in povezovalno mestno vzdušje. S takšnimi dogodki se v Celju ne krepi le praznični utrip, temveč tudi občutek skupnosti, pripadnosti in medsebojne povezanosti. Košarkarice Ilirije so v Celju z 51-48 dobile tretjo tekmo finalne serije državnega prvenstva in izid v zmagah znižale na 1-2. Četrta tekma bo v soboto 18. aprila v Ljubljani, morebitna peta pa v torek 21. aprila v Celju. Uvod v tretjo finalno tekmo je pripadal pihalnemu orkestru Celje, nadaljevanje pa tokrat ne preveč razpoloženima letošnjima finalistoma. Ilirija je v Celju prekinila 2 dolga niza Celjank, ki so v finalni seriji od 13. maja 2011 naprej dobile 41 finalnih tekem zapored. Na domači sceni pa so v rednem delu državnega prvenstva nazadnje izgubile na gostovanju v Kranju 3. decembra 2022. Ljubljančanke so proti izjemno nezbranim in nerazpoloženim gostiteljicam ob polčasu vodile za 7 točk. V nadaljevanju so Celjanke nekajkrat prišle do 3 točk prednosti, a so ob velikem zaostanku v skoku, zgrešenih prostih metih in slabim metom iz igre v končnici zapravile priložnost za zmago. Prvo bi rad čestital ekipi Ilirije, mislim, da na zasluženi zmagi bili so boljša ekipa danes, bili so predvsem bolj skoncentrirani, kar je na koncu odločilo tekmo, tako da nijamo kaj, očitno smo popustili psihološko, nismo bili dobro pripravljeni, odgovornost prevzamem nase, tako da še enkrat čestitke ekipi Ilirije, mi se moramo sedaj enostavno zapreti, analizirati in pa poskušati dobro pripraviti na četrto tekmo. Vodimo v seriji 2-1, imamo med žogo sedaj ponovno v Ljubljani, tako da čaka nas zagotovo ponovno zahtevna tekma. Cela sezona je že v bistvu zelo dobra za nas, sanjska bi lahko rekel, delamo ogromne korake in čestitke dekletom, danes so se do potankosti držale v bistvu vseh stvari, ki smo se zmenili, dale so vse, kar so imele in jaz mislim, da smo zasluženo zmagali in čestitke še enkrat dekletom in celotnemu štabu ekipi, da smo naredili še en lep rezultat. Celjski trener Damir Grgič je razloge za poraz svoje ekipe iskal predvsem v razliki v skoku, ki so ga Ljubljančanke dobile s kar 51-29. Poglejte, mislim, da je ključ bil to, da so nas preskakali 51-29, da se to zgodi v finalu na domačem terenu, vam pove vse, tako da mislim, da je škoda razglabljati o prostih metih ali zgrešenih metih vse skupaj. Pred torkovo tekmo v Celju so Celjanke letos Ilirijo premagale že 6-krat. Ljubljančanke pa so v tretjo finalno tekmo po zaostanku z 0-2 v finalni seriji vstopile povsem neobremenjeno. Mi smo se pripravljali tudi na domačo tekmo, smo spremenili določene stvari, ki se niso išle. Danes so se išle, tako da pač nekaj tvegamo, nekaj riskiramo in danes se nam je to poklopilo. Tako da zdaj za naslednjo tekmo spet mogoče pripraviti nekaj novega, ampak če ne bo borbe, če ne bo fajta, pol nimamo kaj iskati. Pričakovali smo, kaj se bo zgodilo, kar se taktike tiče, mislim, da enostavno, tako kot se rekel, psihološko nismo znali odreagirati, nismo bili dobro pripravljeni in krivica je moja.
Ilirija se je v finale državnega prvenstva uvrstila tretjič v zgodovini kluba in spet po 27 letih, s čimer so Ljubljančanke nadgradile dosežke iz zadnjih 3 sezon, ko jih je v polfinalu državnega prvenstva vselej zaustavila ekipa kranjskega Triglava. Sanjska sezona zaenkrat za nas, ampak ok, nismo še rekli zadnje. Tudi letos sem rekel, da našo tekmo, da damo vse od sebe, da res pokažemo, kaj zmoremo, ker so že večkrat letos pokazale. Tako da nekaj, evo, gremo v Ljubljano, probali bomo spet nekaj novega pripraviti in pač dati maksimum in to je to, kar lahko naredimo. Ljubljančanke so bile letos uspešne tudi na mednarodni sceni, saj so osvojile VABA 2 ligo, potem ko so v finalu v Slavonskem Brodu premagale vodilno ekipo hrvaškega prvenstva Brod na Savi. Sigurno gre za kvalitetno tekmovanje. Tako kot ste rekli, pač Brod na Savi je prvi na Hrvaškem, mislim, da imajo 15 zmag, 1 poraz, saj pred nekaj časa nazaj so tako imeli. Kvalitetna ekipa, tudi ostale ekipe so kvalitetne in to je to, kar hočemo. Dobre tekme, VABA 2 liga se tudi jača, je tudi vsako leto kvalitetnejša, tako da to je za nas zanimivo tekmovanje, bomo pa videli, kaj prinese v naslednji sezoni. Se pravi, moramo delati korak za korakom, sestavljati ekipo, delati dober in mislim, da se rezultati poznajo. Cinkarna Celje v letošnji finalni seriji naskakuje 22. naslov državnih prvakinj. Ilirija na drugi strani upa na morebitno prvo domačo lovoriko v zgodovini kluba. V 23. krogu košarkarskega državnega prvenstva je Rogaška prepričljivo dobila lokalni derbi proti Podčetrtku. Hopsi so slavili na gostovanju pri ABA 2 Ligaš v Heliosu, lokalni derbi v Hruševcu med Šentjurjem in Laškim pa so s trojko v zadnji sekundi tekme dobili košarkarji iz Laškega. 2 sekundi samo sta ostali. Po žogo gre Horvat, na trojki Horvat za zmago. Takole je Filip Horvat s trojko v zadnji sekundi odločil sosedski derbi v Hruševcu in Laščanom prinesel 9. prvenstveno zmago. Drugo pod taktirko trenerja Hrvoja Radanovića. I još bitnije što je druga moja je što je ovo ekipna pobjeda i mislim da... Bolj kot to, da je to moja druga zmaga na klopi Laškega, je pomembno, da je šlo tokrat za zmago ekipe. Mislim, da si je moje mlado moštvo danes zaslužilo to zmago. Je pa res, da so tudi Šentjurčani imeli svoje priložnosti. Ne nazadnje smo zadnji koš dosegli s piskom sirene. Mi smo zabili košem sa sirenom, ali mislim da je bila jedna prava utakmica, ozbiljna. Mi te tekme nismo zbili v zadnji sekundi, ampak v prvi četrtini. Naš pristop je bil katastrofalen in na ta način ne sme začeti nobena tekmo, ne glede na to, proti kom igraš. Tako da absolutno moramo to spremeniti, ker na tak način ne more zmagati nobenega nasprotnika. Laščanom je v prvem delu tekme uspel delni izid 17-0. V nadaljevanju so zaostajali že za 8 točk, na koncu pa zmago rešili z metom v zadnji sekundi. Moram vam priznati, da sem se bojal... Ko smo povedli za 15 točk, me je bilo kar malce strah glede nadaljevanja tekme. Tako mlado moštvo nima potrebnih izkušenj, da takšno tekmo na gostujočem parketu mirno pripelje do konca. Ne glede na to, da imamo zelo mlade igralce, sem prepričan, da so se pred tekmo dobro zavedali, da gre za zelo pomembno tekmo v boju za končnico za obe moštvi. Zelo bitno za dalje borbu za play-off. Šentjurčani imajo v zadnjem obdobju nemalo težav s poškodbami, zato se je v zadnjih krogih reaktiviral Luka Lapornik. Ožbej Glavan pa je zaigral kljub poškodbi iz prejšnje tekme proti Podčetrtku. Imamo neke težave, tudi ostali smo nekaj bolani, Glavan je danes pač igral z Vitim Gležem, ampak vse to so neke malenkostni pa stvari, ki se dogajajo vsem ekipam. Jaz se enostavno vedno tudi ostali, ki so danes bili na parketu, niso pokazali tistega, zaradi česar so bili pripeljani sem. Tako da enostavno moramo spremeniti ta pristop in od prve sekunde igrati na način, kot smo potem kasneje v današnji tekmi potem igrali. Mi bomo vse naredili, da še do konca sezone poskušamo kakšno tekmo dobiti, seveda so zdaj to ekipe iz zgornjega dela lestvice, ampak se pravim, če bomo imeli pravi pristop, jaz mislim, da lahko igramo tudi proti tem ekipam. Šentjurčani so imeli v sosedskem derbiju velike težave s slabim odstotkom meta za 2 točki, zgrešili so tudi 8 prostih metov. To je mogoče tudi posledica potem nekega slabega začetka, bom jaz rekel. Tako kot začneš tekmo, to je pol tudi rezultat same tekme, to je moje mnenje.
Če so Laščani v prvi polovici letošnje sezone veljali za tipično napadalno moštvo, ki na vsaki tekmi prejema veliko število točk, so v zadnjem obdobju precej izboljšali igro v obrambi. Mislim, da se to vidi. V zadnjem obdobju smo res veliko pozornosti namenili obrambi. Ne strinjam se s tistimi, ki menijo, da bi to moštvo lahko že prej igralo bolje v obrambi. V prvem delu sezone jim je prejšnji trener vcepil veliko mero samozavesti v napadu. Eno brez drugega nam ne bi prineslo teh rezultatov. Ne bi bilo ovoliko uspešno. Do pomembne zmage v boju za končnico je prišla Rogaška, ki je v Podčetrtku visoko slavila proti bolj ali manj odpisanemu Podčetrtku, ki ima zdaj že 4 zmage zaostanka za Hopsi, Rogaško in Šentjurjem. Glede na situacijo v zadnji mesec, dva v ligi smo bili seveda bolj favoriti, glede na naše rezultate Podčetrtka. Na začetku bilo malo nervoze in mogoče ni steklo tako, kot je treba, ampak igrali smo v istem tempu, delali napake, ampak manj kot Podčetrtek in na koncu več kot zanesljivo zmagali. Dober odpor, manjka nam je poškodovani Copot, kar je se seveda poznalo. Držali smo, dokler smo lahko, pa smo šli v neke menjave, kar se nam že večkrat dogaja, da nasprotna ekipa 2-3 koša, zmanjka neke prave motivacije oziroma začnemo malo vsako za sebe, malo posiljeni šutir, karkoli se razlika v 2-3 napadih sunkovito poveča v korist nasprotnika. Hopsi so v Domžalah presenetili Helios in se na prvenstveni lestvici z 8 zmagami izenačili z Rogaško in Šentjurjem. Težko prigarana zmaga, nekako mogoče igra malo krču, tudi zaradi tega uroka poraza v gosteh, to je letos dejansko naš prvenec v gosteh in na koncu veliko da neko lepo košarko na karakter. Dejstvo je tudi, da je bil Helios mečka z 10 brez srca in po tej priložnosti bi jim želel v torek eno vrhunsko borbo proti Širokem, če se le da zmago, ker mislim, da zelo lepo že celo sezono predstavljajo slovensko košarko v oba ligi in bilo super, če gre še korak dlje. Jutri bo v zahodnih krajih sončno, v notranjosti bo nekaj oblačnosti, zjutraj bo ponekod po nižinah megla. Čez dan se bo zjasnilo, popoldne bodo možne posamezne plohe. Najnižje jutranje temperature bodo od 6 do 11, najvišje dnevne od 18 do 22, na Primorskem do 24 stopinj Celzija. V petek in soboto bo precej jasno in še nekoliko topleje. Spremljali ste dogodke dneva. Hvala za pozornost, lep večer in nasvidenje.